this bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravim novem vlogi Kadu Gaja Ludeki. Neke vam moram pojat. Samo malo. Preko začnemo s vlogom. Toti video je sponzoriran strani Worlds of Warships. Je svetovna igrca, zadnjič vam povem, morsi jo donat, gremo jo špilat, ludeki. Pa kaj vi se zavedate, kake velike mape imajo. Pluješ, lahko dobesedno kičeš. Yes! Lahko pluješ po morju z 400 različnimi ladjami. Online lahko igraš. Kak pa si downloadaš toto igrico? Klikneš tule dol, spodaj je download link v opisu videa. Pa pinan komentar mam obvezno, klikni downloadaj. Pa reči Kikijo, grema špilat. Pa še to ni vse. Če uporabiš Kikijo link, ti Kiki zrihta za 25 euro vreden paket. Kaj pa toti paket vsebuje? Dobiš 200 dublonov. Dve najjače ladje v igrci. To ne more meti vsak, to imaš lahko samo ti, ko imaš Kikijo link. 2,5 milijona denarja v igrci. Kaj si ti, Ador, tu si lahko boš tak upgradeal ladje, skine si boš lahko dal nove tope gor. Bolano. Pa 7-dnevni premium račun. Ludeki, če se vam pa tole zelenea splača, id spodaj pa klikne toti link pa zdownloade igrco. Pa ne vem, kak vam naj pomagam. Ludeki, gremo špilat in akcija. Kam pa zdaj šibamo? Gremo papat, ja? Zdaj pa te šibamo mi v Ljubljano, gremo po trgovinah, ker moramo nabaviti za Liamčka. Neke cotike, ker gre zdaj v vrteca, ne? Ja, je veliki fant. Ja, papat, če pa gremo zdaj vmes, ja. Seveda, bomo vse zrihtali. Toliko smo naročili, da bomo kar zeleni ga uporabili. Tam prosim, da se zapeljene tam na dvojkico pa prinesemo. Na dvojkico, vredno, hvala. Hvala vam. Niga čez Big Maca, jaz pravim. Te pa dober tek, pa šibamo mi dalje v Ljubljano. Kaj boš imel tako jaknico? Ja, všeč. Okej, super. Cotik, koliko češ, jel? Ja, novega. Kak je vrečka nafilana? Ti bi lahko nesel. Bom nosa. Jaz pa toto nosim. Ja, lizaj. Oh my god, ludeki. Za 300 euro cot smo nabavili. Samo to še je po ceni, ne? To še nisem, da še gremo pa pošukaj. Liam, za vrtec si ti oblečen. Za tebe smo nekaj najdli, jel? Spider-Man, Adidas, šuheci. Je, ludeki. Ludeki, odcenite jih. Od 1 do 10 za Liamčka. Liam je tako nor na Marvela. Sploh na Spider-Mana je tako nor. Povej, kako se ti všeč od 1 do 10. Fulon. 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 Superca, superca. Ti bomo pa zamali. A ti pa mami sta si prevošla veliki pir. Pica za žuca. Ti pa to ti sokec, ne? Kaj to, jabočni sokec piješ? Mhm. Tak, mi smo se nakupovali, smo kupili celo trgovino, spili smo celo gostilno, Liam, jel? Sploh ti sokecov. Pa polulali smo vse vece, jel, mami? Mami, kot lulala. Hecam se. V glavima, ludeki, eno nagradno igro imamo za vas. Če še niste pogledali prejšnjega vloga, idi ga pogledat, komentiraj obvezno točke, če ne vete, o kak govorim. Idi, poglej si prejšnji video, kaj je nagrada, kaj je nagradna igra. Dobiš Kiki Family majco po izbiri. Idi, poglej pa sodeluj v nagradni igri. Zdaj pa gremo mi domu. Ludeki, skok na drugi dan. Na ote ugotovili, ki smo za Sanji. Ja, testirat se je šla Sanja. Zakaj? Ker jutri gre Sanja v vrtec na dan odprtih vrat. Če nisi cepljen, pač moraš biti testiran, ne? Ja, vole. Sančo še je šla na vse kavartat, zdaj. Ker dovolijo samo enega starša notri in to je pač Sanja. Liam, če hoče mami, mami, mami zravno, a ti pa ne navela. Se vete, starši, kak je dal. Kak je tvoj noček? Torej pa nje. Je šlo dosti globoko zate. Danes je pa šlo globoko. Gledajte, kak je moj nos. Kaj vidite to? Jaz pa nisem bil v noseka, ampak sem na žnodrivi. In zdaj je taki cajt, ko je malo bolj mrzlo. Kiki je rata prehlajen in si non so brišem. Se mi zdi, da v možganjih čutim palco dobesedno ovo. Samo jokala se pa nisi. Jaz sem se zadnjič jokal. Ja, zadnjič sem se bolj, ker me je žgečkalo. Danes me je pa bolelo. Toliko laufa imamo midva zdaj, da katastrofa. Zdaj smo prišli domu, kupovali smo ogromno cotik, priprave za vrtec, mogo je dati kri, zdaj se je mamica mogla iti testirati, zdaj pa spet nazaj v Bistrico, ker popovdan ima Liamček sistematski pregled, tak da... Nisem jo, da biti starš tako težko. Čiž, ampak se gre, se gre, se gre. Ja nič, zdaj se bomo šli na jest, malo levo desno, pa spet nazaj. O, pa Liam končno v vrci se bo igral z svojimi sovrstnikami. Upam, da mu bo všeč, ne, da ne bo jokal. Verjetno bo, prvi dan bo jokal, ampak
Bomo videli. Ludeki, da vas vprašam še tule na YouTube. Na Instagramu sem objavil vprašanje glede Airsoft video. Kar se tiče Airsoft video, sem vas vprašal, če bi želeli Airsoft video gledati kot pol vlog, pol Airsoft ali gledati kot samo Airsoft. 12,000 ljudi imam na Instagramu in večina vas je dalo odgovor, da bi delali pol vloge pa pol Airsoft video. Tak da vam dodam zale tule dogodivščino od včeraj. Airsoft video z vlogom. Poglejte si. Hej, hoj, dobrodošli v novih utrinkih Airsofta. To nedeljo smo učli na Pohorje na novi poligon. Zbrali smo se na najvišji točki v gozdu, razdelili smo se v dve skupini in določili pravila igre. Igrali smo se igro z bombo. Ena ekipa je pri zastavici minirala bombo, naša ekipa se je pa borila prid do zastavice in unesposobiti bombo. One down. Second down. En me prije flinkat. Ni mi jasno, kak sem to zaslutil, ampak dejansko en mi je hotel prit za hrbet. Hit! Ah, friendly! Poveljnik me je strelil. Zgodla se je pomota, ampak tokrat ne z moje strani. Naš soigralec me je po pomotu mal strelil. Po 20 sekundah zdravljenja se vrnem nazaj v igro. Ok. Grega, jeden bi še mogel biti tu, pa en tamle prije se mi zdi. Aha. Oh, hit, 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 hit. Bre. Ja, tu me je pa kar fajn zabolelo. Ker me eno minuto ni noben mogel ozdraviti, sem se mogel vrniti v bazo, v bazi počakati še eno minuto, ter se vrni v igro. Včasih se tudi zgodi, da nas nasprotniki ta hudo prestrašijo, da se kar sami sebe poškodujemo. Bo? Če se ne motim, bojo probali tam gor priti. Kar hitro sem opazil nasprotnike, da so se poskušali prebiti okoli hriba in nam za hrbet, da bi nas tako uničili. Zato je pa Kiki počasi šel za njimi. Hit! Ja, drek v prsi notri. Po njihovem uspešnem napadu so zmagali igro. Tako je bil čas za kratek počitek in zopet igra. Te pa gremo, akcija. So. Sedaj je pa naša ekipa dobila bombo. Naša naloga je bila, da zminiramo njihovo zastavico. Ko sem pa zagledal Sanjo, se pa nisem mogel zadržati, da ne bi držal polni rafal. Okay. Sanja, out si. Out. Aha, nini out. Hitro, gremo, plentat. Čisto je. Hitro. Kje je bomba? Čisto je. Zrak je bil čist, čas je bilo, da nastavimo našo bombo. Počakamo 15 minut, obranimo bombo in jo. Zmagamo. 15, odpri, 15 minut, pa kar start. 15. Je? Odšteva? Bomba plentana. Oh, hit! Snajper. Ne, vidim ga. Ja, probaj. Hvala Bogu, da je bil eden od naših zraven. Zato me je hitro izvlekel ven in me pozdravil. Tako sem se po 20 sekundah vrnil v igro. Jo.
Aha, evo ga. Hit! Dobil sem vruzok. Kljub temu, da sem umrl, nam je uspelo obraniti bombo. Eksplodirala je po 15 minutah in zmagali smo igro. Ljudiki, hvala, da ste gledali današnji vlog. Upam, da ste uživali. Če si prišel do sem, obvezno lajkaj, komentiraj. Pa ljudiki, tako smo rekli, ne pozabiti si zdownloadat Worlds of Warships, ker igaca je opasna. Vidimo se v naslednjem vlogu. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad. Ajde, uživajte, ljudiki. Stisnite en like. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over